Mislim, da čist enaki kot lansko leto, dobra družba, veliko dela, dobra atmosfera. Mislim, da je čist podobno kot lani. Kakšen je vaš tokratni delovni krok oziroma delo krok? Tukaj je tako, da definitivno so je ta grupa ljudi, ki dela v zvezi, nekako tudi se prime dela, ki ni čist svoj, tako da ne moreš reči, da je delo krok je tak, so dve, tri stvari, štiri, pet in one so. Mislim, da vsi pomagamo, mislim, da je ta kohezija tudi v tem štabu izjemno pomembna in je dobra, tako da težko bi zdaj določil nek jasen delo krok. Mislim, da je po potrebi, pač treba poprijeti za vsako vrstno delo.